Zaradi gripe je ena ženska pri njih umrla. To je bila starejša pacijentka, ki je bila premeščena iz doma starejših občanov. Dobili smo jo že v dokaj slabem stanju. In pa enega mlajšega pacijenta, 28 let, smo premestili na UKC Ljubljana. Bil je namreč v kritičnem stanju. Letos je sicer virus gripe precej agresiven, saj ne povzroča zapletov le pri bolj ogroženem prebivalstvu, otrocih, starejših in nosečnicah, ampak tudi pri zdravih mlajših ljudeh. Še vedno je sicer možno cepljenje. Ste zdravi zaenkrat, glede na to, da je toliko bolnih. Upam, sem bolj noč se nadržim ljudi. Ženska je bila bolana, otroci so bili bolani, ženska je imala pljučnico tudi, pa smo skupaj, pa nisem se nalezel nič. Super sem, do zdaj nisem imela gripo, upam, da ne bo več. Zaenkrat smo zdravi, tako da kar nimamo težav, no? Imamo srečo, zgleda. V bolnišnici zaenkrat obvladujejo razmere, čeprav je precej zaposlenih bolniško odsotnih. Take situacije, kot ima na primer celjska bolnišnica, ko je odpovedala določene operacije in določene specialistične preglede, zaenkrat pri nas še nimamo. Smo sicer relativno polni na vseh oddelkih, praktično zdaj so skoraj ni rezervnih postelj, pa vendar, če bo potrebno, se zmoremo organizirati, ker je bolnišnica toliko elastična. So pa prepovedali obiske, izjemi sta zdrava starš pri otroku in mož pri porodnici.